Slovenija ne bo več neto prejemnica EU sredstev. Sedaj pa so na vrsti čestitke. Naj prisluhne Ja, čas je, da pokličem profesor dr. Mraka, črn pas iz EU financ. Profesor Jože Debatera. Jože, kaj bo dobrega? Vidim, da si spet nekaj strašnega prečital ali pa poslušal. Res je. Ravno kar sem slišal, da Slovenija očitno kmalo ne bo več neto prejemnica EU sredstev. Ja, in kaj pol? Točno to. Kaj bomo potem? Ja, pol bomo pa neto plačniki. Sem vedel, da ne bo nič dobrega iz tega. Zakaj ne bo nič dobrega? To, če bomo mi neto plačniki, bo samo znak, da je Slovenija se v bistvu toliko razvila, da je med državami članicami Evropske unije toliko, da rečem, visoko razvita, da lahko koristi ta trg bistveno bolj učinkovito in v tej stvari, da si ti neto plačnik, je samo znak, da si v tej skupini najbolj razvitih držav. Ampak, a ne bi bilo bož, da se Slovenija ne bi toliko razvila in bi ostala neto prejemnica? To je zelo ozko gledano na to članstvo Evropske unije. A ni boljše, da imamo vsi na razpolago bistveno več sredstev, ne? In nekaj malega od tega plačujemo tudi v proračun. Proračun Evropske unije je izredno mejhen, tako da to, da smo neto plačnica, bo samo znak, da je Slovenija na dobri poti razvitosti. Ampak kaj pa bo Slovenija imela od tega, da bo neto plačnica? Če bo neto plačnica, to dejansko je znak, da je slovensko gospodarstvo tako dobro razvito, da bo lahko koristilo te trge Evropske unije bistveno bolj, kot jih je takrat, kot smo bili še neto prejemnica. Aha, se pravi, da gre tako rekord za win-win situacijo. Glejte, neto plačništvo ne moreš gledati brez tega, da gledaš tudi, kako lahko koristiš evropski trg. In to je paket, ne? Paket, v katerem moraš vzeti obe dve stvari in obe dve stvari sta povezani tesno med seboj. Ok, super. V Evropi torej vsi zmagamo. Fino je, če si neto prejemnik, še boljš pa, če si neto plačnik. Hvala, profesor dr. Mrak. Se vidiva naslednjič. Adio.